skrb za okolje, prehrambeni standardi, zakon za zaščito živali, vse to se glede regulative močno razlikuje med Evropsko unijo in Združenimi državami. Zato seveda ne smemo popustiti, da se združi nekaj, kar je nezdružljivo in seveda kar gre lahko na škodo tako okolja kot prehrambenih standardov. Ne smemo ogroziti varstva potrošnikov in zdravja ljudi zaradi interesov kapitala.